že 8. festival po vrsti, zaporedoma, tokrat sodeluje države iz Češke, iz Makedonije, iz Srbije, seveda sodeluje tudi domača skupina. Kot atrakcija imamo po letu še eno zelo skupino od zelo daleč, to je pa skupina iz Latvije, zelo nadobudni, atraktivni, marsikaj lepo za videti. Seveda tukaj predvsem tole izmenjava ljudi, se pravi, da se spoznavajo med sabo, izmenjava kulturne dediščine, se pravi, da vidimo, kaj se dogaja, kako živijo druge po svetu, nam svojo kulturo predstavijo. Za našo občino oziroma naše majhne artiče je pa to en velik dogodek, kajti te artiče spraviti 150 ljudi, to ni enostavno. Se pravi, en velik, velik kulturni dogodek za našo vas, za našo občino. Ja, tako je. V bistvu se naš nacijski odbor sploh ne preneha sestajati. Ko zaključimo 7., ko potegnemo črto, smo se že začeli pripravljati za 8. mednarodni folklorni festival. Skrbno načrtujemo, vabimo skupine po razpisu, potem zbiramo, preverjamo in na koncu nekje po novem letu pade odločitev, katere skupine pridejo v izbor. Potem seveda sledi uradno povabilo, potrditev, pogodba in če je vse po sreči in tokrat leto se moram pohvaliti, da je, vse skupine pridejo pravočasno in začnemo z našim festivalom. Letos je skupin koliko? Letos so se deležile 4 skupine iz Srbije, Makedonije, Latvije in Češke. Veliko dajemo podarka na tem, da se pravi, da se spozna, kaj to pomeni, da se pravi, kako živi ljudje, kaj počnejo. In po njihovih opisih in kukih spremljamo na internetni strani, so te skupine zelo dobre, imajo dolgoletno tradicijo in zelo številčne sestave skupin. Tako da verjamem, da bo letos eden boljših festivalov v teh 8 letih. Delo z mladimi, še posebej veliko pozornosti temu posvečate tukaj v Artičah. Tako je, delo z mladimi je že kar dolgoletna tradicija, saj imamo že več kot 15 let otroško folklorno skupino, ki deluje na šoli, prav tako pa v okviru našega društva. Ko končajo šolo, se vključijo preko mladinske skupine ali direktno v našo skupino in seveda veliko pozornost posvečamo njim, saj to so v nekih letih postanejo nosilni člani skupine in tako se vrti naša folklorna dejavnost z leta v leto, z desetletja v desetletje. Težko delo že v osnovni šoli, se pravi, v osnovni šoli imamo krožek folklore, tudi ravnateljica je mentorica tega krožka in otroci, če se dela lepo z njimi, imajo strašno velik interes
prisostovati folklori in potem seveda tudi nadaljuje v odrasli skupini. Tako da imamo vsako leto, dobimo nekaj novih članov, kar je redkost v tem merilu. Tako je. Štiri dolenjske skupine smo se ravno zaradi tega, zaradi izmenjave, zaradi gostovanj v tujini odločile skupaj organizirati ta mednarodni folklorni festival. Vsaka skupina je gostitelj ene tuje skupine in v tem letu ali v naslednjem letu bo prišlo do izmenjave teh gostovanj. Mislim, da smo nekje vmes. Je pa dejstvo, da je folklora tako specifična zadeva, vsak narod ima čisto svojo zadevo in to je tudi čar vsega skupaj, se pravi, da vidimo pisanost sveta. Če bili vsi enaki, bilo hudo dolg cajt. Ja, tudi včasih pride do tega, da vključiš kakšne druge stvari, v glavnem te malo drugačne stvari pride do izraza potem na družabnih delih po zaključku festivala, po zaključku dnevnih koncertov, kjer imamo priložnost za druženje, spoznavanje en drugega tudi na drug način, skozi ples, skozi šalive igre, skozi vse ostalo. Tudi danes je bila dvorana v Vrtičah nabita polna, je to že kar nekako tradicija tukaj v Vrtičah pri vas? Ja, veseli smo tega obiska, kajti to nam daje dodatno motivacijo in spoznanje, da smo na pravi poti, da v tem čudnem svetu, ki se zdaj dogaja, da je kultura tista, ki lahko nudi ljudem nekaj lepšega, boljšega, da najdejo tudi čas za sprostitev in neke nova spoznanja. Se delamo na vseh področjih, kult nam uspeva, upam, da nam, kajti tudi otroški festival bo v jeseni, v Vrtičah in Brežicah,